Jasmina, zdravo. Hej. Kama delala? Ja ne vem, skočila v Ameriko. Kaj si, z aviona? Ja, z aviona. Kaj si, noar? Dela? Ha? Dela. Avion će dela? Ja. Malo bolj boga, ampak. Pa dala, mamo. Mamo. Ok, dobro. Teba gremo. Tak, ja. Pol pa jaz pridem, pa ti dam signal, pa ti daš tu roke na razen. Roke so mehke. Kamera tukaj, malo pokažeš jezik, pokažeš kakega lupčeka, tako narediš z rokami, lahko delaš ti, kaj hočeš. Ok. Tak, ne? Ja, ok, ok. Ok, jezik malo pokažem, malo, sederi pa to, ne? Ok. Velja? Zdaj ti popolnoma zaupam. Resno? Ja. Dobro. Ok. Reči, Jasmina, kaj te je prisililo? Nič, v to vlaži, adrenalinsko doživetje? To je bila že moja dolgoletna želja. Dolgoletna Zdaj želja. Zdaj pa sem se končno odločila, da grem. Da greš. Ja. In? Pričakovanje? Zdaj trenutno sem pričakovanju, da vidim, kaj bo. Pričakovanje, ja, da vidiš, kaj bo. Ja, najbolj me strah tega odskoka. Odskoka? Povem, da to je najboljše. To je žila. Tak, pa pomahaj malo. Tak, ja. Zdaj še na zemlji. Kako je? Fajn. Fajn? Ja, res. Ha? To vam zdaj. A greš gor nazaj? Pa, dio. Kako je pa to maro? Zdaj moram kao vstati, pa ne morem. Hvala. Je? Ja. Zdaj je trej. Kaj bo fajn. Roko sem tako malo stegli pred tebe, no?
Ta adrenalin. Greš gor nazaj? Bo sledi še šla. Tak, Jasmina. Aha, čestitke. Kaj to znes? Čestitke, skoro že, ja. Čestitke. Hvala, hvala. Ja. Prvič si padla, pa si naredila. Ja, pa sem preživela. Ja, ok. Hvala. Bo? To bo gor na hladilniku. Nekaj.